smo, mi smo srečni brez Mago tu. Ja. Smo povezani. Vse je povezano, tema je povezana s tem in ta pesem je tudi namerno izbrana. Zato ampak o čem konkretno malo poznaje. Najprej bi vam rad postavil eno vprašanje. In sicer, povejte mi, koga ali pa kdo, da rečem tako, v Svetem pismu je vaš junak. Odgovor Jezus ne velja. Ker to vsi takoj bi rekli, pa smo se znebili tega vremena vprašanja. Kdo in zakaj? Samo dve besede sta dovolj, se pravi ime pa razlog. Kaleb, rekel sem Kaleb, zaradi tega, ker je bil prožen v starih letih, v globokih letih, je odhranil prožnost duha in telesa. Kje? David. David, zakaj? Zakaj David? Zato, ker je bil ponižen in bo pokoril. Dobro. Elija, ker je šel nebesa. Ok. Bože, ker je ohranil vero in Boga, tudi ko je to. Dobro. Pa Job, ker ga težave niso zlomile. Mojzes. Mojzes, zakaj? Ponižen. Jaz pa tudi reči Mojzes, ker je tako potrpežljiv. Potrpežljiv, ok. Še? Še kdo? Jozue, mladi in Bogumi. Super. Naj vam povem, da to bo verjetno ena od redkih pridig, ki jo bom imel v vseh cerkvah. S prav posebnim tudi namenom. In naj vam povem tudi to, da kjerkoli sem imel do zdaj in sem postavil to vprašanje na začetku, so odgovori bolj ali manj podobni. Zelo so si podobni, včasih identični, včasih se kaj razlikuje. So nekaj novi, Kaleb še ni bil do zdaj. Jozuet, mislim, da še tudi nisem slišal v teh. Mojzes je klasika, Elija, Jožef, kar ne pomeni, da kaj narobe s tem. Mislim, zelo občudovanja vredne lastnosti so te, ki jih vidimo pri teh osebah. Job, ravno tako, Job je ena od tistih klasičnih oseb, ki se pojavlja. In tisto, kar se dogaja, torej na tej strani, kar slišim kot odgovor in razloge za to, je, kot sem rekel, enako, pa zelo podobno posod. Ravno tako pa je tudi zelo podobno to, kar se ne pove. So lastnosti, ki se zelo redko slišijo, o katerih moramo mogoče razmisliti malo bolj. Potrpežljivost je bila na takih prvič zdaj tukaj. Recimo, lastnosti, nikoli se še pa ni zgodilo, da bi nekdo odgovoril te lastnosti, o kateri bi rada danes skupaj razmišljamo. In sicer ta lastnost je prijaznost. Čeprav seveda zdaj bomo vsi rekli, da seveda, se so vsi ti ljudje tudi bili prijazni. Ampak potem bi vam jaz rekel, ok, zakaj pa to niste povedali, da so bili prijazni. Vse te lastnosti so imeli, ki ste jih omenili in drži, ne gre za to, katera je boljša, katera je slabša. Ampak rad bi spregovoril o tej lastnosti, ki, ko se malo poglobimo v njo, začne dobivati čisto eno drugo perspektivo tiste, na katero smo navajeni. Sicer mi si želimo, da so ljudje do nas prijazni. To si želimo, to je standard, ki ga pričakujemo od kogarkoli. Ampak vprašanje je, ali smo mi to do drugih ljudi. In ali je to nekaj, kar je za nekoga, ki se ima za kristjana bistveno. Ali pa je to ena pač od tistih stvari, ki so tukaj, ki so dobre, ki so zaželjene, ampak ne ravno tako pomembne kot pogum, vera, zvestoba in tako dalje, druge stvari, ki jih naštevamo. Zato danes torej razmišljamo o prijaznosti. Ok? Jaz sem to pojmenoval za ščepec prijaznosti, ker včasih bi to že bilo dovolj v našem življenju, v naših odnosih in seveda nas zanima, ali je ta prijaznost pomembna ali ne. Zdaj, mi bomo iskali jasno iz tega, kaj ima o tem povedati Sveto pismo. Ampak čisto tako, če pogledamo v zgodovino malo nazaj k ljudem, ki so imeli veliko zapovedati o veliko stvarih, bomo videli, da so imeli nekaj zapovedati tudi o prijaznosti. Recimo, prvi, ki nekako govori o tem, ki ga danes to omenjamo, je Platon, ki pravi, da naj bomo prijazni do vsakega, ki ga srečamo, ker vsak bojuje težek boj. Vsak človek. In mislim,
da če upoštevamo recimo takšen nasvet, ima soli v sebi. Če pridemo bližje časom, seveda to ni zdaj neka zgodovinska analiza prijaznosti, ampak zgolj nekaj drobtinic tu in tam. Recimo, Mati Tereza je naslednja, ki piše, pravi, grijazne besede so pogosto le še peto, da njihov odmev je neskončen. Mark Twain, mojster besede, na drugi strani pravi, prijazna dejanja lahko tudi slepi vidijo in gluhi slišijo. Skratka, gre za nekaj, kar očitno, tako ko gremo skozi te izjave, začenja dobivati neko svojo težo, mogoče eno drugo perspektivo tiste, kateri mi običajno razmišljamo. Pisec Henry James dodaja, da so v življenju pomembne le tri stvari, pravi prva biti prijazen, druga biti prijazen in tretja pravi biti prijazen. Zdaj, strinjamo se mi s tem ali ne, ampak mislim, da nam vse to nekaj sporoča. Ampak kot sem rekel, nas v glavnem zanima, kaj o tem pravi svetopismo, kaj ima o tem zapovedati ta knjiga, na kateri temeljimo svojo vero. Čisto tako nasplošno lahko rečemo, da ni potrebno obrniti veliko listov v svetem pismu, da se srečamo s tem pojmom prijaznosti. Pojmom, ki je povsem konkretno opisan v tem, kako so ljudje bodi si izkazali prijaznost nekomu ali pa so pričakovali ali pa je njim bila izkazana prijaznost. Večkrat se sicer ta beseda prijaznost v naših prevodih nažalost na nek način zamaskira za besedo dobrota. Ne da je z dobroto kaj narobe, ampak v bistvu je dobrota del prijaznosti pravzaprav. Mislim, da je prijaznost en malo drugačen, mogoče tudi kdaj širši pojem. Zanimivo je, ko berete v prerokih, v Stari zavezi, boste videli, da Bog ljudem veliko krat očita pomankanje prijaznosti do ljudi, s katerimi delijo svoje življenje. In v Novi zavezi recimo ravno tako srečamo to. Apostol Pavel piše, da je sad duha prijaznost. Ko našteva sad duha, ko ga opisuje, ko opisuje kot veliko krat rečemo krščanski značaj, govori o prijaznosti v tem. Zdaj, odvisno od kateri prevod boste gledali, boste rekli, čak je v mojem svetem pismu to ne piše, ampak beseda, ki jo Pavel uporablja, je Hrestotes, ki se prevaja primarno kot prijaznost. Primarno kot prijaznost, veliko krat kot dobrota in na mnoge druge načine. Zanimivo je, da ta isti pisec, v pismu Rimljanom, v drugem poglavju četrti vrsti, pravi, da obstaja ena Božja lastnost, ki nas vodi do spreobrnenja in pravi, da je ta lastnost Hrestotes, prijaznost. Sicer Hraska, tudi standardni prevod, govorita o dobroti, Božja dobrota nas vodi na spokorenje. Ampak Pavel v bistvu uporablja ta isti koncept, isti pojem, Božja prijaznost, njegova dobrota, ja, ljubeznivost, naklonjenost človeku, potrpežljivo, še bi lahko naštevali vse, kar gre v ta kontekst prijaznosti. Božja toplina, ki nam jo kaže in tako naprej. Skratka, že iz tega tako splošnega pregleda vidimo, da vendarle, čeprav ne na prvi pogled očitno, veliko krat, kot sem rekel, zaradi prevodov, ki jih uporabljamo, svetopismo ima kaj zapovedati o tem. Ampak danes si bomo skupaj ogledali en odlomek iz Stare zaveze, ki govori o tej temi. Eno besedilo, ki nam o tem pove marsikaj. In sicer je to v Jobovi knjigi. Torej gremo k Jobu, o katerem smo nekaj slišali, torej njega smo že omenili. Ampak preden si preberemo ta odlomek, preden si ogledamo to, kar ima Job za povedati o tem, malo kontekst, da se ga spomnimo. Vsi smo, verjamem, da že slišali za Joba, ne glede na to, koliko poznamo svetopismo ali ne, za Joba so skoraj vsi ljudje slišali. Torej, poznajo koncept, pojem osebe, ime osebe, ki je v življenju veliko pretrpela. Tragedijo, torej trpljenje, travme, težave, vse to so besede, ki so na nek način povezane z Jobom. Job je, kot veliko krat rečemo, izgubil vse.
Ostala mu je samo žena, pa še zato nekateri mislijo, da bolje, da je ne bi bilo, glede na to, na kaj ga je nagovarjala. Ampak mislim, da smo včasih precej krivični do Jobove žene. Ker nam z te časovne distance je lahko razpravljati o tem, kaj bi ona morala reči. Ampak kdo od nas ne bi bil v skušnjavi, vsaj verjetno bi pa kdo tudi rekel to isto, kar je rekla ona. Mislim, da že mi, ko smo v veliko manjših težavah, kot je bil Job in skupaj z njim njegova žena, pomislimo, kdaj, na kaj takim. Se vprašamo, pa kaj Bog dela? Kaj mi bo sploh Bog, če se mi te stvari dogaja? Mogoče vi ne, ampak moram priznati, da meni se take misli prikradajo, da so tu. So človeški. Ne bodimo prestrogi do Jobove žene. Skratka, Job je tu, Job trpi, Job sedi na kupu pepela, tam, kjer verjetno še nihče od nas ni sedel, in počne to, kar še nihče od nas ni počel verjetno. Z neko črepinjo se praska po svojem telesu, zaradi vseh tvorov, ki so se mu na telesu spustili in seveda so ga zelo mučili. Job je, lahko rečemo, obupan. Sama njegova drža, kraj, kjer se nahaja, vse, kar se dogaja okrog njega, kaže preprosto na to. In potem v tej njegovi situaciji pridejo k njemu njegovi trije prijatelji. Elifaz, Bildad in Sofar. Pridejo zakaj? Pridejo zato, da bi ga potolažili. Ampak, ko beremo naprej, njihova tolažba veliko krat ni tolažba, ampak je bolj podobna nekakšnemu oštevanju, karanju, očitanju in podobnim stvarem. Njihova tolažba je veliko krat prezir Joba, človeka, ki trpi in ki potrebuje tolažbo, človeka, ki potrebuje prijaznost. Job veliko krat doživlja obsojanje, namesto besede spodbude. Morda se je tudi nam že kdaj zgodilo, da smo doživeli kaj takega. Mogoče izrekli to lažbo, ki ni bila to lažba. Kateri pravi, da eden od najboljših nasvetov, ko grete v hišo nekoga, ki je nekoga izgubil, ki žaluje ta, da ste tiho. Ker obstaja sicer velika verjetnost, da ne boste izrekli pravih besed, ki bodo potolažile, ampak take, ki bodo povzročile kvečamo novo bolečino. Prav se v meni taki tolažbi pod narekovaji, ki jo je doživela neka mama, ki je izgubila svojega otroka, tako opisuje v tem, ko govori o dogodku, ki se je zgodil. Pravi, po smrti svojega otroka sem šla v cerkev. Tam je bila neka gospa, prepričana sem, da dobronamerna, ki me je poskušala potolažiti z besedami, ki so se njej izdele kot tolažba. Pristopila je k meni, me objela in rekla, draga moja, pomisli na to svojo izgubo tako. Bog je pravkar utrgal še en cvet za svoj šopek. In potem nadaljuje, seveda s tem, da pove, da se te besede niso zdele ravno tolažilne. Da v tistem trenutku pod vplivom teh besed in seveda okoliščin, v katerih je bila odreagirala z naslednjimi besedami, prej spregovorila je tej ženski, ki jo je potolažila na ta način in rekla, zakaj potem Bog ni utrgal tvojega cveta? Mislim, da bi se Job in mnogi ljudje, ki dobijo tako vrsto tolažbe, poistovetil s tem odzivom. To ni v bistvu tolažba. Job je trpel. Travme, tragedije, težave, skratka, to je vse, kar je poznal iz prve roke. In v sklopu vsega tega bomo brali sedaj en odlomek iz 6. poglavja. Knjige, ki nosi ime po Jobu, ki nam nekaj pove tudi o prijaznosti. In mislim, da to, kar pove ta odlomek, je še kako pomembno, ko razmišljamo o tej temi. Beremo od 8. pa do
20. vrstice. Precej dolgo odlomek, ampak mislim, da nam bo dobro prinesel celotno sporočilo. O, da bi se izpolnilo, pravi Job, kar si želim, da bi mi Bog klonil, po čemer hrepenim. In vemo, kaj si Job želi, po čem hrepeni, želi umreti v situaciji, v kateri je. Naj se Bog odloči in me stre, naj zamahne svojo roko in me poseka, pravi to besedilo, ki se nahaja tukaj. Bila bi mi vsaj tolažba, verim se da iz ekumenskega, tako imenovanega ekumenskega prevoda, radoval bi se kljub neusmiljenim bolečinam, ker nisem zatajil besed svetega. Kakšna je moja moč, da bi mogel zdržati in kakšen je moj konec, da naj še potrpim? Je li moja moč, kakor moč kamenja, ali moje meso iz brona? Ali nisem brez vse moči, ali mi ni odzeta sleherna opora? Job opisuje svojo izkušnjo, stanje, v katerem je. In potem v 14. vrstici beremo besede, kdor prijatelji odreka prijaznost, zapušča strah vsemogočno. In nadaljuje, moji bratje varajo, kakor zimski potok, kakor struga prekipevajočih potokov, motni so od ledu, sneg se skriva v njih, občasno vročine osihajo, pri peki izginjajo svoje struge, sledovi njih teka se izgubljajo, se dvigajo, kot so para in preminajo. Karavane iz teme so se ozirali po njih, potniki iz Sabe so koprneli po njih, pa so se prevarali v svojem zaupanju. Prišli so tja in bili razočarani. Kaj pravzaprav jo pravi? V moji bolečini, v mojih težavah, v mojih preizkušnjah sem hrepenel po prijaznosti, vi pa mi je niste dali. In svoje razočaranje, svoje izkušnje opisuje z izkušnjo popotnika po suhih puščavskih krajih, ki si želi vode, hrepeni po vodi, pričakuje, da bo našel vodo nekje, ampak ko pride tja, ni tistega, po čemer je hrepenel. V središču tega besedila, ki smo ga torej brali, je ta vrstica, kdor prijatelji odreka prijaznost, se odreka strahu vsemogočnega, zapušča strah vsemogočnega. Kaj pravzaprav pravi Job? Kako bi mi to danes povedali, to isto misel, ki jo je Job izrekel pred toliko in toliko leti? Če bi uporabili našo terminologijo in poskušali prevesti to vrstico v naš čas, bi rekli, da oseba, ki ni prijazna do prijatelja, se ne bi smela imenovati kristjan. Precej močne besede so to, ko to tako rečemo. Ampak precej močne so tudi Jobove besede, ker Job je povedal isto pravzaprav v tem. In tisto, kar nas zanima, je, ali so te besede upravičene, ali pa Job malo pretirava v svoji bolečini, v svoji žalosti, v travmah, ki jih je doživel. Rad bi z vami podelil še eno besedilo, tokrat iz dela, ki nam je časovno bliže, iz knjige Jezusovo življenje ali hrepenenje vekov, iz 220. strani. Tako piše, mnogi so prepričani, da so kristjani preprosto zato, ker so sprejeli nekaj temeljnih bogoslovnih naukov, ampak resnice niso odkali v vsakdanje življenje. Ne verujejo vanjo in je niso vzljubili, zato niso dobili moči in milosti, ki je sad posvečenja z resnico. In potem se to besedilo nadaljuje z naslednjimi besedami. Ljudje lahko trdijo, da verujejo v resnico, to da če jih to ne naredi iskrene, prijazne, potrpežljive, pobožne, potem je to prekletstvo zanje, ki jo imajo, zaradi njihovega vpliva pa pomeni prekletstvo za svet. Ali ni to podobno temu, kar je Job rekel? Ljudje, ki imajo vso resnico, pa so neprijazni, so prekletstvo zase in za svet, v katerem živijo. In pika. Ni malo pretirano, reči nekaj takega? Mislim, da ni. Če nas resnica ne naredi takšne, kot je opisano. Mi govorimo o eni od teh lastnosti, ki so tukaj omenjene. Ampak
iz tega besedila tu ne piše vmes, torej resnica naj vas naredi ali takšne, ali takšne, ali takšne, ali pa takšne. Eno tega, ok, ste. Ampak paket, ki prihaja, en del tega, bistven del tega paketa, enako kot pri opisu sada duha, krščanskega značaja, kot veliko krat rečemo, je prijaznost, o kateri govorimo. In če nas resnica ne naredi prijazne, potem smo prekletstvo sebi in svetu. Mogoče je ta lastnost, prijaznost pomembnejša, kot je videti na prvi pogled, ko začnemo o njej govoriti in o njej skupaj razmišljati. Ampak seveda, namesto je, da se vprašamo, kaj to pomeni, kako izgleda ta prijaznost, kako se kaže, kakšne so njene lastnosti, če hočemo. Ne moremo povedati vsega, iti v neke velike širine tukaj v tej temi, ampak rad bi izpostavil tri preprosta, osnovna opažanja glede prijaznosti. Prvo je, da prijaznost ni pristranska. Zdaj, če govorimo o Jobu in se spomnimo njegovih prijateljev, namesto, da bi mu pokazali prijaznost, so ga obsojali. To vsi vemo in s tem se strinjamo. In Job sam je to zapisal. Ampak vprašanje, ki ostane tu, je, zakaj so ravnali tako? Zakaj so njegovi prijatelji ravnali tako? So to res bili neki hudobni, zlobni ljudje, ki so si rekli, ja, zdaj gremo k Jobu, da ga bomo mučili še svojimi besedami. Ne. Niso si tega rekli. Ne, odgovor je preprost na to vprašanje, zakaj so to ravnali na ta način. Odgovor je zaradi svoje teologije. Njihova teologija je bila takšna. Kakšna je bila njihova teologija? Takšna, da če nekdo trpi, je kdo kriv za to? Sam. Če nekdo trpi, je sam kriv za to, ker trpi. Nekaj je naredil narobe. In če Bog ni prijazen do tega, zakaj bi mi bili prijazni do te osebe? To je bilo njihovo razmišljanje. To je logika, po kateri so preprosto šli. Njihova prijaznost po defaultu, kot rečemo, mora biti pristranska. Prijazni so do tistih, do katerih je Bog prijazen, in neprijazni do tistih, do katerih tudi po njihovem mnenju Bog ni prijazen. In vse v tej točki za njih štima. Njihovo razumevanje Boga, razumevanje sveta, v katerem živijo, je takšno. Job ne more biti oseba, do katere bi naj bili prijazni. In zato Job pije, kako lahko to delate, kako mi lahko to počnete. Jaz trpim, hrepenim po vašem razumevanju, prijaznosti, bližini, vi pa vse drugo, samo to ne. Prijaznost ni pristranska. Prijaznost ni povezana s tem, ali si jo človek zasluži, po našem mnenju, ali si je ne zasluži. Dave Berry, neki kolumnist, piše o petih naukih, ki se jih je naučil v 50-ih letih svojega življenja. Prvi štirje so morda humorni in imajo tudi svoje sporočilo, ampak peti je povezan z to našo temo. Prvi štirje, čisto na hitro, so pravi, nikoli ne vzemite pomirjevalo in uspavalo na isti večer, ker boste zelo dolgo spali. Če obstaja en sam razlog, zaradi katerega človeštvo nikoli ni doseglo in nikoli ne bo doseglo svojega potencijala, potem je to ena edina beseda, sestanki. Drugo, tretje, med konjičkom, hobijem, torej in duševno boleznjo je veliko krat zelo tanka meja. Četrto, nikoli ne liži noža za zrezke, pravi, in peto, kar je bistveno za nas, oseba, ki je prijazna do vas in ne prijazna do natakarja, ni prijazna oseba. Oseba, ki je prijazna do vas in ne prijazna do natakarja, ni prijazna oseba. Prijaznost pri mnogih diskriminira. Ampak vprašanje, kako je pri nas, v našem življenju, ali smo prijazni, ko vstopimo v neki prostor, ne vem, restauracijo, trgovino, bencinsko črpalko, kamorkoli že, in srečamo in vidimo osebo, ki je tam in ki se zlahka na nek način stopi z okolico, ki zlahka postane del inventarja v tem prostoru. Ali smo prijazni do te osebe? Ali pa do bančnega ali poštnega uslužbenca za okencem tam, kjer smo 15 minut pred tem čakali, da smo prišli na vrsto. Ali smo prijazni? Ali naša prijaznost ne diskriminira? To je vprašanje, ki si ga moramo postaviti, ker prijaznost ne diskriminira.
Jobovi prijatelji so diskriminirani. Job, do tebe ne bomo prijazni, do nekoga drugega bomo, nekoga, ki ustreza našemu okvirju in podobno. Druga lastnost, ki jo omenimo, ko govorimo o prijaznosti, je, da prijaznost je instinktivna. To preprosto pomeni, da o prijaznosti ne rabimo razmišljati, ampak pride iz nas. Ko so Jobovi prijatelji šli k Jobu, niso, kot smo rekli, razmišljali o tem, kako se bodo odzvali. To, kako so se odzvali, je prišlo iz njih, povsem naravno. Njihov odziv se je oblikoval veliko časa, predtem, preden so prišli k Jobu. Ko sploh niso razmišljali o Jobu in njegovem trpljenju, ker ga niso poznali. In ko je prišel trenutek, da pridejo k Jobu, so ravnali in govorili povsem instinktivno. Nagonsko bi lahko tudi rekli. Vsi smo slišali za Mahatmo Gandija. In v nekem dogodku iz njegovega življenja se kaže na nek način, kako instinktivna prijaznost deluje. Gandhi se je s svojimi prijatelji poslavljal druge skupine prijateljev, kjer so nekaj časa pač bili skupaj, da bi odšel v neko novo mesto, v drug kraj. In tako kot je to ponavadi, vemo, da trenutki, ko se z nekom poslavljamo, so trenutki, ko si imamo največ zapovedati. Tako da prej ne bi bili skupaj, takrat na koncu moramo povedati vse, ker nismo prej imeli časa verjetno za to, da bi to naredili. In tako je tudi v njihovem primeru bilo. Skratka, pogovarjajo se, se veste, zadnji tisti nasveti, spodbude, informacije, karkoli že. In v tem času, ko se oni pogovarjajo, se vlak začne počasi premikati. Oni stojijo na peronu, vlak počasi gre, to je čas parnih lokomotiv, se pravi, vlak začne počasi iti, ne naenkrat tako kot danes, ne, električni, ampak lepo počasi. In zdaj, ko se zadnji vagon približuje, je seveda jasno, da če hočejo na ta vlak, bo treba pohiteti. In ta skupinica skupaj z Gandijem steče po peronu, hop, na ta zadnji vagon in v tem trenutku in v tem procesu tega skoka Gandhi zgubi svoje obovalo, en čevel ali kar koli je pač imel na nogi. In v hipu, ko mu pade ta dol, skoraj da to je hipoma res, se skloni, se zuje drugega in ga vrže. In prijatelji ga gleda in reče, kaj delaš? In njega odgovor je bil, tako bo tisti, ki bo našel prvega, imel vsaj par, da ga bo lahko nosil. In ko sem o tem razmišljal, sam sem se vprašal, kako dolgo bi jaz moral o tem razmišljati, da bi to naredil. Koliko postaj bi moralo mini, da bi si rekel, joj, se res. Meni ta moj nič ne koristi, njemu pa oni njega nič ne koristi. Ampak očitno je bil Gandhi eden od tistih, ki so dovolj premišljevali o življenju, o ljudeh, o svetu, v katerem živimo, da je povsem instinktivno odreagiral v trenutku, ko je bilo to seveda potrebno. In seveda, kako odreagiramo mi, ko bi morali instinktivno odreagirati prijazno? Ko pridem domov, ko je Tatjana pod pritiskom bremen službe doma, skrbi za družino, ali je povsem instinktivno, da pridem k njeni, pomagam to breme nositi? Ali pa je rajši eno mini predavanje o tem, kako se je treba organizirati, pa stvari narediti boljše, lažje in kaj zvem kaj. Pa ko je Lučka pod bremenom svojih pritiskov v šoli, ali pomagam nositi to njeno breme, ali je prirojen odziv, da rečem, ta, da pomagam. Lara, ko mi pripoveduje o neprijaznosti neke deklice v vrtcu, ali pokažem razumevanje, ali pa je preprosto rečem, ti pa naslednjič naredi tako. Prijaznost je instinktivna in zadnja stvar, ki jo bomo omenili, prijaznost je stalna, trajna. Prijaznost ni samo nekaj, kar se pokaže v nekem določenem trenutku. Prijaznost je nekaj, kar se kaže iz dneva v dan. Ko Sveti Duh in apostol Pavel prijaznost povezuje z delovanjem Svetega Duha, ko Sveti Duh naše življenje naredi za svoje prebivališče, potem naš značaj oblikuje po Jezusovi podobi, potem postanemo trajno
prijazen. Prijaznost je nepristranska, je instinktivna in ali so to lastnosti, ki opisujejo mojo in vašo prijaznost. Nas resnica, za katero pravimo, da jo imamo res, naredila prijazno. Zakaj smo peli pesem 237 pred? Ja, ljubezen, Božja ljubezen, ki jo čutimo, naj bi nas naredila prijazno. Resnica, ki jo imamo, naj bi nas naredila prijazno. Pravzaprav ne vem, mislim, da nimamo pesmi o prijaznosti. V pesmarici, to je edina, ki sem jo našel, ker se dvakrat ta beseda omenja. V identičnem besedilu. No? Ali nas je naredila prijazno? To je vprašanje. Ali pa nas je resnica, ki jo imamo, naredila za nekaj drugega. Še en citat bi rad podelil z vami, ker to je nasprotni pol tega, o čemer piše Ellen White v knjigi Jezusovo življenje. Ker resnica nas naredi lahko tudi takšne, kot bomo tukaj videli pred sabo. Nekateri od najbolj zlobnih ljudi na zemlji so iskreni, dobronamerni verniki, ki tako goreče verjamejo v svojo religijo, da za njo ne bi le umrli, ampak tudi ubijali. Metaforično ali dobesedno. Ne, da resnica ni pomembna, ampak vprašanje je, kakšne nas naredi. Kaj naredi za nami? Mislim, da ko razmišljamo o tem, je več kot dovolj razlogov za to, da Boga prosimo, da nas naredi prijazno. Mogoče na čisto trivialnih področjih, kot bi mi temu lahko rekli. Mogoče ena ideja od tega in ena spodbuda temu lahko tudi ta kratek video prispevek, ki ga bi rad podelil z vami, morda ste ga nekateri že videli, ampak ne bo škodilo, če ga boste še enkrat, tisti, ki jo ste prvič, pa upam, da boste našli v njem kak nadih za to, da tudi sami na tem področju kaj naredite, seveda skupaj z mano. Pa si poglejmo ta prispevek.
Običajno naše bogoslužje končamo s pesmijo. Ampak danes bi rada končamo z molitvijo brez pesmi. Razlog je tudi zato, ker nimamo pesmi o tej temi. Ampak še bolj pomemben razlog je zato, ker si želim, da tihi molitvi, ne bom na koncu mogel glasno, vsak da od nas prosi Boga, da ga ne le naredi prijaznega, ampak da ga ohranja prijaznega. Da nam pokaže tiste točke v našem življenju, ker mogoče nismo to, kar Bog pričakuje od nas, da bi bili. In da ga prosimo za to, da bi postali tisto, kar si Bog želi. Nekaj trenutkov tihe molitve, če čutimo potrebo, potem, če ne, počakamo v tišini, da potem jaz zaključim z molitvijo to bogoslužje. Bog in Oče naš, kdo odreka prijaznost prijatelju, zapušča strah vsemogočnega. To so besede, ki prihaja k nam iz tvoje besede, iz tvojih navodil za naše življenje. Pomagaj nam, da to ne bi bila naša izkušnja in okoliščina v našem življenju. Ampak Gospod, naredi nas prijazne, trajno, nepristransko, instinktivno prijazne. Naj bomo, kot si tudi sam dal vedeti, znani kot cerkev prijaznih ljudi. Amen. Amen.